Slovenija potrebuje sistemske reforme, ki bodo državi zagotovile trajnostni gospodarski in družbeni razvoj. Ta mora temeljiti predvsem na spoštovanju človekovega dostojanstva. Ker želimo dvigniti raven politične kulture in etičnega delovanja, smo ustanovili lokalni odbor stranke Mira Cerarja v Šentjurju. Z odličnimi dejanji želimo dokazati, da upravičujemo zaupanje volivcev. Zato združujemo neodvisne, strokovne, ugledne, delovne ter prizadevne in šentjurski občini predane posameznice in posameznike. Delim mnenje številnih, ki ugotavljajo, da je v šentjurskem prostoru visoka stopnja politične apatičnosti in posledično pasivnosti. Največji problem je, da se odmikajo od političnih institucij in procesov. Zlasti zaskrbljujoče pa je dejstvo, da se ne vključujejo v sooblikovanje skupnega življenja. In v bistvu so zdaj lokalne volitve tisto dejanje, ki bo na nek način umestilo stranko Mira Cerarja tudi v občino, torej na lokalni nivo. In moram reči, da smo se tukaj v Šentjurju zelo zavzeto in zelo prizadevno pripravili na to dejanje, torej na volitve same. Izbralo se je izjemno veliko odgovornih ljudi, veliko mladih, to me izjemno veseli, ki pač želijo delati odgovorno in tudi povezovalno v tem svojem okolju in predvsem takšnih, ki v politiki in v svojem delovanju ne vidijo neke svoje ozke parcialne interese, ampak seveda interese, ki so povezani z javnimi, torej s koristi vseh. Tokrat so cilji takšni, ki so bili 13. julija in sicer zmagati, če to poenostavim. 2. julija nas je bilo na kongresu stranke Mira Cerarja 900, 13. julija nas je bilo 3100, tako da vsaj takšen rezultat lahko pričakujemo tudi na jesenskih volitvah 5. oktobra. Naše liste so v vseh treh volilnih enotah polne, torej 26 kandidatov in kandidatk. Mogoče smo že na tem malo se razlikujemo od ostalih, saj je na naših listah več kandidatk kot kandidatov. Zaradi smo se odločili, da damo aktualnemu županu še eno priložnost, da uresniči vse tisto, kar je dejal o prvem mandatu in tega ni storil. Ne podpiramo pa nobenega kandidata. V naslednjem mandatu bomo podpirali vse dobre projekte, ki so za občino dobri.